Praznovanje pravoslavnega Božiča je na prvi pogled podobno katoliškemu, vendar se razlikujeta tako po jedeh kot po običajih. Pravoslavni verniki se po navadih pred Božičem postijo skoraj 6 tednov, in sicer tako ne da bi uživali meso in mlečne izdelke. Post je pri naši cerkvi malo stroži in verniki se ne pripravljajo samo glede prehrane, ampak se vzdržijo tudi slabih del. V postnem času želimo postati boljše ljudje. Zadnji dan priprav na najsrečnejši praznik Kristusovega rojstva je badnji dan. Znano je da na ta dan verniki iz cerkve v svoje domove prinesio slamo in badnjak, obziroma božično drevo hrastove vejice. O Božiću koji je konec posta in je praznik že tukaj, nastopi čas radosti in veselja. To je praznik za vso družino in je najpomembnejši dogodek za ves verujući svet. Mir Božji Hristos se rodi. Pozdravljam sve pravoslavne kristijane in sve ljudi dobre volje. Ter želim veseli božićne praznike in blagoslovljeno novo 2022. leto.